Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Do drugega kroga predsedniških volitev je še 20 dni, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Še malo pa tečemo časni krog. Predsednik republike Borut Pahor je odtekel časni krog. Kot predsednika republike. Na volitvah ste že bili ali greste od tečnega? Že bili na predčasnih. Zelo je zelo lepo. Rad bi se zahvalil vsem ljudem, ki so bili v progi, ki so res spodbujali vse. Jaz sem pa bil deležen zelo prijaznih pozdravov. Videl sem tudi tak plakat na kartonu. Pahor, hvala za vse. To se mi je takrat kar zarosilo oko. Borut Pahor je edini slovenski politik, ki je upravljal vse tri najvišje funkcije v državi. In poleg Janše edini, ki je bil izvoljen na vseh volitvah, na katerih je nastopil. Sedaj pa se lotimo 29. oddaje legendarne 6. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali. Kdo je zmagal? Kdo je zmagal v prvem krogu? Zagotovo ne bomo dovolili, da se kandidat SDS-a zavihti v predsedniško palačo. Ker bilo to nekaj, kar bi Slovenijo vrnilo v mračne čase zadnjih dveh let in to zagotovo si nihče ne želi. Kako bodo Golob in kompanija preprečili zmago Logarja v drugem krogu, nam bo povedal naš stalni komentator, dr. Igor Lukšič. Igor, dobrodošel v Faktorju. Pozdravljeni. Igor, kaj je po tvoje odločilo volitve v prvem krogu predsedniških volitev? Jaz mislim, da to, da je Anžej Logar dobro zastavil kampanjo, da se je uspel nekako odlepati od največjega bremena, se pravi od Janeza Janše in od SDS-a, in nekako prepričal en dobršen del volivcev, se pravi teh, ki niso klasični volivci SDS-a, da vendarle on ni Janez Janša, da on ni SDS in da ne nosi glavnega deleža krivde za to, kar je počela vlada v zadnjih dveh letih. A bi se strinjal z oceno, da sta v drugem krogu kandidata, ki sta si tudi v resnici najbolj želela izvolitve? Ja, gotovo to najbolj velja za gospod Pirc Musarjevo, ki je res zagrizena kandidatka, zagreta, ne skriva močne želje, tako da Anže je to malo bolj zadržan, nekako bi človek rekel, da bi se lahko sprijaznil tudi s tem zmagal v prvem krogu. Nekako nima prave korajže, verjetno bi se za njega preveč spremenilo, če bi si upal bolj na trdo razmišljati o zmagi, spremenilo v stranki, spremenilo na desnici, spremenilo verjetno tudi v privatnem življenju. Tako da ga tu Nataša gotovo prekaša. Ja. V preteklosti na prejšnjih predsedniških volitvah smo bili navajeni, da ni bilo nujno dobro, ne, če so kandidati prezgodaj začeli volilno kampanjo, ampak na teh zdaj včerajšnjih volitvah pa se zdi, da sta ravno kandidata, ki sta prvo najavila kandidaturo, ne, ki sta največ časa v bistvu kandidirala v narekovajih, bila najbolj uspešna. Ja, nima, nekako ni to škodilo, ne, ker so čakali na najprej na kandidatko Gibanja Svoboda, na gospo Marto Kos in so verjetno municijo hranili za njo. Ravno tako pa so Anžeta Logarja pustili primer, ker so imeli samo eno orožje proti njemu pripravljeno in zgleda, da tudi zdaj v drugem krogu računajo na to, da je pač on Janša in da ne sme zmaga zaradi tega, ker če zmaga on, bo zmagal Janša. To je pravzaprav nekaj, kar potem ne trošiš municije v pretekmi. Tako da sta oba lahko tam dosegala neko prednost, se bolj ustalila.
In potem zlasti Nataša, smo videli, je začela zgubljati podporo, bolj ko so se volitve bližale, ker so vstopili novi kandidati in so ravno njej najedali eno podporo, ki je v začetku kazala, da jo ima. Ja, zdaj očitno bo glavni cilj predsednika vlade, ne, in pač vladne koalicije, zdaj, če ga je pravilno razumeti njegove izjave včerajšnje, da preprečijo to, da bi kandidat SDS-a oziroma, kot se sam predstavlja, neodvisni kandidat, ne, Anže Logar, ki kandidira s podpisi volivcev, ampak seveda dolgoletni politik SDS-a, tudi bivši zunanji minister v vladi Janeza Janše, da bi prišel v predsedniško palačo. En kratek izsek te izjave Roberta Goloba smo že videli. Predlagam, da si zdaj pogledamo daljšo njegovo včerajšnjo izjavo, pa potem to pokomentiramo. Poglejmo. Vsake volitve so praznik demokracije in tudi danes je to praznik demokracije. Na koncu volivke in volivci odločajo. Bi pa res rad navezal na to, da to, da smo se skupaj s socialnimi demokrati, koalicijskimi partnerji odločili za skupnega kandidata, je odlična popotnica. Ne samo za te volitve in jih ni treba samo na ta način gledati, ampak zato, da je s tem tudi koalicija bolj trdna. In to je prvo sporočilo. Se mi zdi zelo pomembno za vse tiste, ki bojo špekulirali o tem, kdo je poraženec. Poraženca bomo spoznali v drugem krogu. In jaz vem že danes, kdo bo poraženec v drugem krogu. In to je tisto, kar je najbolj pomembno. Kdo z leve sredine bo zmagovalec, je manj pomembno, kakor to, da leva sredina prevzame to funkcijo v svoje roke in s tem za naslednjih 5 let dobi stabilno politično okolje v Sloveniji. Zdaj, Igor, kar nekaj stvari se mi zdi je tukaj za pokomentirati. Ne? To je izjavo predsednika vlade dr. Roberta Goloba, ampak če najprej začneva pri tem, kako je bil včeraj dr. Golob in kandidat, ne, se pravi Gibanja Svobode in socialnih demokratov, dr. Milan Brglez, oba sta bila v črno oblečena. Zdaj, misliš, da je to zaradi rezultatov, ali ker ne, pravi predsednik vlade, volitve so praznik demokracije, ampak za praznik se ponovadi bolj praznično oblečemo. Ja, to je dobro ugotovitev. Nekako zgleda, da so čutili, da je dobro se tako obleči, ker je to bolj na nek način bila tudi tragika za Gibanje Svoboda. Ne? Ja. Zdaj vidimo, se zelo trudijo, da bi razložili slovenski javnosti, kako so zmagali na teh volitvah, seštevajo vse možno. Najprej seveda začnejo s tem, da je to praznik demokracije, se pravi, zakaj ne bi slavili zmago vseh in predvsem našo drugih kandidatov, ne? Ja. Ja, tako ko se navadno za praznik, ti slaviš vse, ne? Samo ja. Ti s praznik, vse, kot smo živi in gor in dol. Se pravi, to gotovo je en poskus razložiti, ne, kako so dobro preživeli, ampak to je v resnici Golobu zgodil Golob, oziroma ne, če gremo nazaj, Pahoru se je zgodil Janković, Jankoviću se je zgodil Cerar v mestnem, ne, potem Cerarju se je zgodil Šarc, čeprav yeah. Šarc bolj na predsedniških volitvah, ne, kot potem. On se je skoraj zgodil Pahorju, ne, kar bi bil ja, res ja. Dosežek. On se je zgodil Pahorju, pa potem zgubil moč in ni mogel tu se zgoditi Cerarju. Se je pa potem zgodil Golob vsem okulu, ne, in potem se je zdaj Nataša Pirc-Musar zgodila Golobu. Se pravi, že v pol leta je on na prvi meritvi po svojih volitvah prišel približno na pol. Zdaj, bojo že oni ugotavljali, kaj pravzaprav to za njih pomeni, ampak volitve so realna meritev moči, ne, in podpore. Zdaj, če dobi podporo kandidat, ki ni tvoj kandidat, ki si ga ti, niti nisi, ne, se Nataša Pirc-Musar je figurirala kot možna kandidatka, je namigovala na to saj ali pa mogoče v zakulisju tudi prosila, pošiljala sporočila za podporo, pa se za to niso odločili. Celo ne, za ustritev v zadnjem tednu, prav iz ust Goloba je šla v to smer, da ona ali pa tisti, ki jo podpirajo, motijo levo sredino, se pravi Goloba in Gibanje Svoboda pri koncentraciji moči v državi na levi sredini. In potem čez 2 dni imamo tle rezultat, za katerega vidimo, da so bili kar naenkrat vsi veseli, ob njem zadovoljni, ga razglasili za zmago in zdaj gre naprej. In zdaj razglašajo že novo zmago, pri kateri, če bojo toliko naredili, kot so naredili za zmago Brgleza, potem se jim zna zgoditi, da če bi slučajno zmagal
Logar, da bojo tudi to razglasili za zmago. In leve sredine. Kot vidimo, ne, kako te skoke delajo, mirno razglasijo za zmago Slovenije. Ne. Mm. Ja, ker nekdo ne more zmagati, pa zakaj ne bi zmagali vsi? Ne? Ja, pa sej, ne, na koncu, kdorkoli bo zmagal, ne, bo to zmaga za Slovenijo, ja, ker bo dobil večinsko podporo in adijo. Zdaj, a ti to sprejmeš in razglasiš tudi za svojo zmago, v redu, ne, zmeraj lahko. Ja, to imajo to pravico, ampak si lahko tudi podprejo že zdaj Anžeta Logarja, pa bo zagotovil zmago. Ne? Ampak šalo na stran, se mi zdi, no, te včerajšnje izjave, če še nakratko pokomentirava, preden si vzamejo krajši predah. Igor, ko je izgledalo, saj meni, kot da bi Golob in ostali v vladajoči koaliciji mislili, da so predsedniške volitve proporcionalne volitve in da se predsednika po delih voli, ne? Ker so seštevali te procente. Ampak seveda, to pač niso, so večinske volitve in na koncu zmaga eden. Ne? Ja, jaz mislim, da so se to ušteli. Vidimo, da to prelivanje glasov iz volitev v volitve gre na drugačen način. Zelo je odvisno, kakšna je politična konstelacija. Ne. Leta 2007, ko je Türk pobral vse levosredinske glasove, je bil to tudi demonstrativni glas proti vladi Janeza Janša, ki je takrat kar močno ne, harala in hkrati podpora SD-ju, ki je takrat pridobival na moči, ko je na nek način na levi sredini premagal LDS in šel potem proti zmagi na parlamentarnih volitvah 2008. To je bila čist druga situacija kot zdaj, ko je bila ta neka, nek plebiscit proti Janši in Janševi vladi že izborjen ne, na parlamentarnih volitvah in zdaj bi bilo treba ponuditi nekaj novega, nekaj čez to, nekaj, ne, kaj hočemo zdaj s tem narediti. In to bo midva ponudila po oglasih, tudi ne namo iti, gledalke, gledalci, se vrnemo po krajšem premoru, ko nadaljujeva s komentiranjem, kdo je zmagal v prvem krogu. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami je še vedno naš stalni komentator in vodilni slovenski politolog dr. Igor Lukšič. Pogovarjava pa se o tem, kdo je zmagal v prvem krogu. Igor, gledali smo v prvem delu vdaje izjavo predsednika vlade po rezultatih prvega kroga predsedniških volitev. Ne? Med drugim je poudaril, da je posebej pomembno, da leva sredina dobi to funkcijo, se pravi predsednika republike po teh volitvah in jo trdno drži v rokah. Ne? In to se mi zdi pač malo čudno, ker zdaj je bil 10 let predsednik Republike Borut Pahor, ki je bil kandidat socialnih demokratov oziroma, če hočemo, leve sredine. Kako ti to komentiraš? Jaz gledam, da so nekako sprejeli to interpretacijo, da Borut Pahor ni leva sredina, ampak je srednja sredina, pa mogoče sredno pol desna sredina. Kako... Instagram sredina. Ampak ja, Instagram sredina. A v vsakem primeru, ne, na predsedniških volitvah za predsednika, se pravi tudi za predsedstvo, smo imeli takrat večino, sta bila, ali pa so bili trije, recimo z leve sredine, pa dva ali pa celo štirje, ne, pa bil samo eden iz desnice. Potem smo imeli Kučana dvakrat predsednika, pa Drnovška, pa potem Tirka, pa potem Pahorja dvakrat. Se pravi, skos je bil neka leva sredina, kakorkoli je že komu to všeč, ampak in zmeraj razen Drnovška je bil glavni predlagatelj SD oziroma skupina voljivcev ali kakorkoli, tudi Kučan je kandidiral v skupino voljivcev večkrat, tako da to ni zdaj novo, ne, kar si je zmislil Logar ali pa Nataša, ne, Pirc Musar. Ja, razen Drnovška so bili predsedniki, bivši predsedniki SD oziroma njenih predhodnic, ne, pa pač Danilo Tirk ga je predlagala SD. Tako da, In to ga predlagala takrat, ker se je Pahor odločil, da ne bo kandidiral, sicer bi Pahor kandidiral in se je Tirk pravzaprav samo nekako usedil na ta odstotek, ki je proti volitvam vemo kupnel in tako naprej. Ja, torej, če gremo nazaj k vprašanju, ne, se pravi, leva sredina to obvladuje. Zdaj, zgleda, da se je Golob odločil, da bo on definiral tudi sprot, kaj je leva sredina. Ne. To vidimo, se pravi, Pahor ni leva sredina. Potem Nataša Pirc-Musar ni bila leva sredina, potem pa je pa kar naenkrat bila leva sredina in zdaj recimo, da bo to zdržalo do
volitev, do rezultata volitev, potem bo mogoče kdo drug, leva sredina, ker glede na to, kakšen ima postopek tega transformacije, ne, svojih interpretacij, lahko da bo tudi kako drugače interpretiral zgodbo. Leva sredina se mi zdi, ne, da gre bolj proti sredini, zdaj še malo pa je že šla na desno, ampak mogoče pride celo, kot si ti že ugotavljal v prvem delu, daje Don Žeta Logarja, ne, ker konc koncev tudi nam že je Logar, ne, če sprejmemo to interpretacijo, da se on odmika od Janeza Janše, se o tem bova govorila še kasneje v oddaji, potem je tudi on lahko leva sredina. Ne. Mislim, da mu je celo Matej Tonin, predsednik Nove Slovenije, to očital, ne, ker ko je pojasneval, zakaj recimo imajo oni svojega kandidata, Janeza Ciglerja Kralja za predsedniške volitve, rekel, da so bili razočarani nad Logarjem, ne, ker se je premaknil na nekaterih stališčih na levo sredino. Ne. Tako da očitno pač Golob in Tonin usklajeno to levo sredino zdaj redefinirata v slovenski politiki. Ja, veš, kako je v politologiji, ne, velja, da je oblast je v sredini. Tako, ne. Bitka je za sredino. Ne. Zdaj je leva, desna, kakorkoli pobarvaš. Eni ga zdaj razglašajo Logarja za blazno desnico in lih kar mu bojo narisali tle še dva zobaven, pa kri, pa nekaj. Ja, pa kakšen kriškem, ja. Ravno tako pa desni pol kaže Natašo Pirc Musar kot neko radikalno levičarko in gor in dol. Ampak je pa res, da jim ona več materijala daje za to, da jo rišejo kot radikalko, ker je že takoj napovedala, ne, da bo zdaj to bitka za vrednote, ne, in tudi povedala spet vprašanje abortusa in tako naprej, ampak jaz nisem nikoli slišal Žeta Logarja, da bi kdaj se glede abortusa opredeljeval, ja, kot bi rekel, napačno, ne, ali pa glede legebitre oziroma vseh teh pridobitev, ki so v zadnjih letih po celi Evropi in svetu na nek način zapisane tudi v zakone in na nek način postajajo del politične kulture. Ja. A se ti zdi, mogoče zdaj, ko pač govoriva o tem levo-desno, ne, Nataša Pirc Musar med drugim izjavila včeraj tudi, da ji ne bo potrebno spreminjati vrednot v drugem krogu. Ne. Zdaj to se človek vpraša, da je mogoče bila pripravljena tudi na to, če bi bilo treba. Zdaj, hvala Bogu, ji ne bo treba. Ne. Ampak kaj to pomeni, da ji ne bo treba spreminjati vrednot, Igor? Ti si kandidiral tudi na kakšnih volitvah, splošnih in strankarskih, a si kdaj spreminjal vrednot? Ne, se, veš kako, to, ko poslušaš tekst, ne, ki ga govorijo ti, ki pridejo v politiko in v javni prostor, zdaj, kakor svojim tekstom, imajo malo težav, še zlasti, če jih komentiramo mi, ki imamo malo več kilometrine, pa potem lahko v tem prepoznavamo kakšno protislovje ali pa nasprotovanje ali pa nekonsistentnost. Ampak ne glede na to, ne, to je gotovo ne bo škodilo, tudi če na tak način govori, ker na nek način pokriva pričakovanja, občutja presečnega dela leve sredine. Yeah. Bo pa morala se izboriti za to, da bo dobila tudi podporo, ne, čez 50%. Ja. Yeah. Zdaj, če greva k socialnim demokratom, ne, pač dejstva so take, da ne moreva se mi zdi mimo njih. Ne. Smo rekli, se pravi, leta 2007 izvoljen za predsednika republike Danilo Tirk, kandidat socialnih demokratov, leta 2012 izvoljen Borut Pahor, kandidat socialnih demokratov, ki je potem ponovno kandidiral leta 2017, spet s podporo socialnih demokratov, skratka trikrat zapored predsednik iz vrst, tako rekoč socialnih demokratov, zdaj pa šele tretje mesto kandidata Milana Brgleza, ki pa je imel podporo tudi največje vladne stranke Gibanja Svobode, ki je zmagala premočno na aprilskih volitvah. Zdaj, ne glede na to, da je bil trikrat predsednik predlagan strani SD, pa zdaj očitno ne bo več, je včeraj Tanja Fajon, predsednica SD-a, izražala neko veselje. Ne. Tudi plastično se je to videlo na fotografijah, recimo tle vidimo, ne, na čelu z Brglezom bolj ali manj mrki obrazi, edino ona zelo nasmejana, kar je opazil tudi naš stalni komentator Darko Mršič. Ne. Pravi, se smeji non-stop Tanja Fajon. Ne. Zdaj, čemu ti to pripisuješ, Igor? A je res ta rezultat tak, da pač lahko gre Tanji Fajon na smeh, ali enostavno pač drugega odgovora na to, kar se je včeraj zgodilo, ni za ponuditi? Je mogoče bi šli nazaj na parlamentarne volitve. Ne? Tam smo videli, da so nagrajeni za rezultate vsi, ki sodelujejo in na nek način prispevajo ali pa so definirani, kot da prispevajo zmagi celotne leve sredine. Ne? To smo videli
Bratuškovo in Šarca sta bila nagrajena, Fajonu je dobila ministrstvo za zunanje zadeve, tudi stranka dobre pozicije v vladi. Se pravi, zdaj, če tako sodeluje in da so se že dogovorili, kar je bilo videti na nek način že za evropske volitve, da bojo nastopili skupaj, ker s 5% ti ne dobiš evropskega poslanca. Ne? Ja. Zdaj ima SD 2 poslanca, stranka Svoboda nima nobenega, oziroma ima 2, ki jih je pridobila... Podedovana, ne? Ja, podedovala od LMŠ-ja. Tako da bi zdaj lahko Brglez bil zgleda nosilc nove sredine, v tem smislu je že ideološko interpretiral, da je to zdaj nekaj socialna, liberalna, nekaj, ne vem kaj. Zdaj vprašanje, kako se bojo postavili v evropskem prostoru. Ne? Fajonova je podpredsednica socialdemokratov evropskih. Zdaj, kako to koketiranje z liberalci v Sloveniji funkcionira, kam bojo šli, to je v evropskem prostoru dosti jasno, ne? Kaj je liberalno, prokapitalsko, kaj je socialdemokratsko, prodelovsko, ampak zgleda, da to pri nas enostavno ni več iščejo, ni več pomembno, ti se lahko samo definiraš vsak dan, ne? Reinterpretiraš rezultat. Itak enega korektiva v stranki tega, recimo, demokratičnega ni več. V tem smislu, da bi nekdo koga pozdravil, vprašal, ne, čak malo kam pa mi gremo. Tudi v državi ni neke diskusije o tem, kam naj ta vlada vodi. Vidimo, da še zmeraj furajo na sistemu, po sistemu, oziroma samo, da ne bi bil Janša. Zdaj Janša ni. Pa potem vsak, ki je z njim, ne vem, v stranki, v parlamentu, dokje bojo šli, ki je sploh izgovoril njegovo ime, kaj, ne vem, koliko daleč misli s to čistilno akcijo. Trenutno je kriterij, kdo ga pozna, ne? Če gledamo Radio Gaga, mislim, da je to od vas reprezentativno, poslušamo, no, Radio Gaga ne moramo gledati, lahko tudi gledamo, ampak primarno ali poslušamo. Na Radio Gaga pravijo, da tisti, ki pozna Janeza Janšo, ni okej, ne? Jaz mislim, da je ta kriterij zdaj, ta hip uveljavlja. Ja, mislim, da to ni dobro, da vendarle bo treba to vključiti ene ljudi v celotno zgodbo Slovenije, ne, in vleč korake naprej. Tudi v politično sanacijo. Ne. To ni dobro, da je ta glavni poziv predsednika vlade, ne, da ustavlja enega kandidata in obljublja, da bo naredil vse, kar je njegovi moči, da ne pride tja. Ja. Mi vemo, kje se to konča. Mi smo imeli Trumpov poskus, ne, ki je hotel narediti vse, da Biden ne pride na mesto predsednika. Ne. To ni dobro za politično kulturo v državi. Ne. Plus, Golob bo moral z Anžetom Logarjem sodelovati, če bo Anže Logar izvoljen. Ne. Se pravi, kako bo to izgledalo, če pa pravi, da bo naredil vse, da ne bo Logar izvoljen. Ne. A misliš, da so to pač kar ene izjave za ta hip, na katere se drug dan že pozabi? Ne. Ker sva prej že špekulirala, da mogoče bo na koncu tudi Anže Logar leva sredina. Ja, seveda, ta prostor je zelo odprt. Če ti izdaješ izjave kot, ne vem, Robert Golob, ne? Če daješ izjave kot predsednik stranke, je spet drug nivo. Ampak on je predsednik vlade. Ne? On, ne glede na to, da je tam dajal izjave kot vodja predsednik gibanja, je vendarle tudi predsednik vlade. On govori zmeraj, ko se oglasi, kot predsednik vlade. Jaz vem, da imajo tudi njegovi kolegi tam v bližini težave s tem, da če delajo v vladi, mislijo, da so še zmeraj strokovnjaki. Ne? In da to pač je odvisno od njihove odločitve. Ne? Ti, ko si v vladi, ko si predsednik vlade, ko si državni sekretar, delaš za vlado in ne moreš delati ekvivalentno, potem še v lastnem imeru nečesa. Kamorkoli prideš, vlečeš državo in to funkcijo sabo. In se mi zdi, da to nekaterim, ne, tudi Golobu, ni še čist jasno. Ne, da ta izjava, ne, recimo, tle bi moral kakšen ombudsman reagirati. Ne, kaj to pomeni? Bi ga mogel vprašati po zdravju. Čak, ti imaš policijo, boš dal za predsednik kandidata, boš kaj boš naredil? To, kar je Trump delal. Kaj, ne moreš, da je take izjave. Ne smeš, da je take izjave. Yeah. Plus tega je nesmiselna, ne? Ker itak je pa rekel, da je jasno, da kdo bo poraženc in da pač bo leva sredina zmagala. Ampak ni povedal, kdo je to. Mogoče pa res računa na Anžeta Logarja. Bomo videli čez 3 tedne. Igor, ko že govorijo o Logarju, ne?
Logar si sam rekel tudi v uvodu, da je zelo dobro kampanjo imel, ne, kjer se je predstavljal kot neodvisen kandidat, ne, z geslom sodelujmo, zdaj, a veš, to je, jaz sem pač nogometni človek, to je tako, kot če bi en rekel, pač igrajmo, ne, to še nič ne pomeni. Ampak očitno je prijelo, ne, tako da kapo dol. Je pa vsem se mi zdi, ena uporabnica Twitterja včeraj en zelo dober tweet napisala, namreč, ko je, so mediji objavili, ne, da Janez Janša obiskal Anžeta Logarja v njegovem volilnem štabu, ne, je napisala, končno se boste osebno spoznala, ampak ne. Imamo zdaj dva ekstrema, se pravi, ta anti-Janša tabor, ne, je začel tako rekoč na predvečer prvega kroga opozarjati, da v bistvu Anže Logar ekspozitura, rečemo to, narekovaje Janeza Janša, ne, oziroma kandidata SDS-a. Ne. V drugi strani pa res sam še to manjka, da zdaj Anže Logar v drugem krogu reče, da v bistvu Janša ne, osebno ne pozna dobro in da je z njim sodeloval sam zato, ker je treba sodelovati za dobro Slovenije. Kaj ti misliš, kam bo šla zdaj ta zgodba volilna, kam se bo premikala zdaj ta... Kam se bo premikal ta narativ v zvezi z Anžetom Logarjem? Veš kako, mi imamo primer, ne, ko se je 8 kulturnikov preimenovalo v Janezo Janša. Ne. Ja, samo oni so zaslužili. Ja, ne, zanimiv obrat bi bil zdaj, da bi se Logar preimenoval v Janeza Janša in bi rekel, jaz sem Janez Janša, kandidiran za predsednika države. Ne. Ja, ja. Ampak gotovo mu tega ni treba narediti, lahko pa vsakem in to, kar sprot počne, ne, da jim pove, da je on Anže Logar, in da kandidira za predsednika države. Ne. Ravno tako kot Nataša Pirc Musar, ko je pomagala stranka Pirati, cel čas volivne kampanje do zdaj je ni noben delal za ekspozituro Piratov. Ne. Ja. Ampak so nekako sprejeli, da je neodvisna kandidatka. Tudi, kot sem govoril prej, ne, je marsikdo kandidiral z glasovi volivcev, zato, da je poudaril ali pa izpostavil to svojo neodvisnost in zavezanost temu, da ne bo poslušal stranke. Mimo grede, ne, ko je Kajem Kučan, ki je bil predsednik Centralnega komiteja Zveze komunistov Slovenije in je recimo desnica nabijala, kako bo stranka vplivala na njega, mi vemo, da ni stranka vplivala nič na njega, niti na Pahorja, ni, jaz sem bil predsednik stranke, nisem vplival na njega, niti se ni pustil vplivati strani mm-hmm. stranke. Pol vidimo v drugem delu, sem se ga stranka celo odpovedala, ne, pa Jonova ga je ja. Zelo kritizirala in pravzaprav se distancirala od njega. Tako da mnogi mislijo, da ne, in to je tudi kampanja Pirc Musarjeve, ne, da če si od stranke, boš pa potem blazno odvisen od nekoga. Ne. Uh-huh. Predsedniška funkcija je tako zelo močna, tako zelo posebna, ne, da tudi če te vsak dan kliče nekdo, pa je to lahko žena, mož ali pa predsednik stranke, ne, enostavno ta vpliv ne uh-huh. more sploh prije doživga. Ne. To prenataši Pirc Musar se mi zdi zanimivo, da ona to izpostavlja, ki je vendarle kandidatka ene družine. Ne? Se pravi, ona kandidira očitno v lastnem interesu po interesu svojega soproga. Zdaj morali bi se vprašati, koliko vpliva, mogoče pa je bo kdo vprašal to celo v drugem krogu, ne? Koliko vpliva bo imel recimo njen soprog na njo potem, ko bo izvoljena. Ne? Kako ti spremljaš, Igor, ta fenomen? Ne? Se pravi, v prvem krogu je kazalo, da iskreno nobena stranka vladne koalicije ne želi podpreti Nataše Pirc Musar. Ne? Vemo, Gibanje Svoboda je najprej imela lastno kandidatko, podpredsednico stranke, zdaj že bivšo, Marto Kos, ne? Ki je kandidirala, saj najavila je kandidaturo, pa pol od nje odstopila. Potem se je pojavil Jo Weigl, na koncu se je pojavil pač Milan Brglez, celo o Vladimirju Prebiliču se je govorilo, tudi on se je recimo ponujal socialnim demokratom za podporo pa ga niso vzeli, ampak nihče ni želel podpreti Nataše Pirc Musar. Potem pa Hopce Fizl, ne, se zgodi pač prvi krok predsedniških volitev, ona pride v drugi krok in kar naenkrat je ona zdaj pa leva sredina in itak ni važno, če je to ona, pa da pač oni, ki sem jih prej naštel, to niso. Problem je zmeraj pri teh kandidatih, oziroma pol, ko pridejo na funkcijo predsednika, ja. Ti moraš dobiti sodelavce, ne? Uh-huh. Predsednik ni sam, predsednik ima nek štab ljudi in tam odvisno zdaj 10, 20, pa še širši krog, ožji krog. Ti ljudi moraš imeti. Fajn je, da ti ljudje saj imajo izkušnjo s politiko, z državo. In to seveda je potem ta krog ljudi, ki ga izbiraš. Zdaj, če ga izbiraš iz vrst navadnih državljanov uh-huh. ne, in računaš, da ti bojo oni usmerjali pri vodenju države,
potem je to gotovo en handicap, ne za predsednika, ampak za celo državo. Ne, tako da bi bilo dobro, da ljudje, ki grejo v igro, ne, da pokažejo ekipo, na koga računajo. Pri ljudeh, ki prihajajo iz državne izkušnje, tam je bolj ali manj jasno, koga bojo dali v ekipo, da so razgledane in da bojo dali nekaj, kar je uravnoteženega, zaradi tega, ker je to pomembno potem za uspeh njihove funkcije. Tudi, ne. Uh-huh. Pri tistih, ki pa imajo samo kakšne uradniške izkušnje, kjer so, ali pa recimo odvetniške, kot je Nataša Pirc-Musar, je pa to velika stvar. Ne. Zdaj, če bosta sodelovala zraven bivša predsednika, ne v kakšni vlogi teh strateških svetovalcev, to je sicer lahko zmeraj dobrodošlo, samo to je en drug mindset, ne? Uh-huh. Tudi iz enih drugih časov, tudi ne vem, koliko lahko na dnevni ravni ti rabeš podporo tovrstne ekipe. Ne? Tako da bi bilo dobro, da se to na nek način razširi v volivni kampanji. Ne? Tle zdaj kažejo svoje partnere, žene, može, otroke, vse je usmerjeno v to, da kakor volimo osebnosti, ne, ne ja. Pa, ne pa enega, ene drže, ki jo Slovenija hoče v tem momentu, ker imamo neke naloge kot država za oddelati v tem svetu. Zdaj, nekateri pravi, Igor, ker je Anže Logar na teh predsedniških volitvah dobil bistveno, mislim bistveno, par tisoč glasov več, kot pa SDS na parlamentarnih volitvah aprila, kljub temu, da je takrat bila seveda bistveno višja volilna udeležba, da bi pač Anže Logar moral prevzeti SDS, ne, se pravi ne kandidirati za predsednika republike, ali pa si še celo želeti, da ne bi bil izvoljen v drugem krogu, ker bi potem lahko popeljal SDS do zmage na parlamentarnih volitvah. Kaj ti praviš na to? Jaz mislim, da je že rezultat v prvem krogu kaže, da bo prišlo do nekih pretresov znotraj desne sredine in tudi v SDS-u. Uh-huh. V vsakem primeru, če Anže Logar recimo zmaga, ja. Bo to stres za SDS in tudi če zgubi. Ker je vrsta ljudi izmeri v vsaki stranki, gotovo tudi v SDS-u, ki se ne počuti najboljše ob tem, kar ponuja Janez Janša v vseh teh mandatih. Je pa nekaj, kar je treba upoštevati. Ne? Tu Anže Logar kandidira sam. Tu se ljudje lahko odločajo glede tega, kot, kar on predstavlja kot oseba, uh-huh. kar govori, kako se obnaša, kako nastopa in tako naprej. Ko si pa ti predsednik stranke, je pa treba najprej to stranko držati skupaj. Potem ti predstavljaš vseh tistih 90 oziroma 88 kandidatov, ki grejo na volitve. Ti predstavljaš potem ljudi, ki so špic funkcionari in, ne, in predstavljajo stranko, govorijo v njenem imenu od tvojih županov in tako naprej. In to je treba znati držati skupaj. Janša je to držal en poseben način, ki je gledano tako stališča zunanjega, uspešen po rezultatih, trikrat je bil predsednik vlade, uh-huh. ampak neuspešen po neki širši sprejemljivosti. Ne? Uh-huh. On ima en velik problem, ki ga je prenesel potem zdaj celo na celo SDS, ne, da ga je na zmerna sredina, ne samo levica, ne, enostavno ne prenese. Uh-huh. In to vlado zadnjo je sestavil zaradi tega, ker je Šarc naredil gromozansko napako. Ne? In odstopil oziroma ni uspel držati koalicije dlje časa skupaj. Ja, levica mu je odrekla podporo ja. In potem je šlo vse v franže. Igor, koga od dveh kandidatov leve sredine, ki sta se vrstila v drugi krog, bi ti podporil na volitvah v drugem krogu, če bi te prosila za podporo? Kaj sem rekel, leve sredine? Ja, koga od dveh kandidatov leve sredine, ne? Se navezujem ja. Na to, kar so danes govorila vdaj. Okay. Koga od dveh kandidatov leve sredine, ki ste se uvrstila v drugi krog predsedniških volitev, bi ti podporil, če bi te prosila za podporo? Ja ne bi se odločil potem, kdo me prvi pros. Aha, ok. ker red me že. Aha, v redu. Jaz recimo pač sem na tem trenutno, da ne bom šel volt, ker jaz vidim drugače od predsednika vlade, to je pač moja težava. Jaz mislim, da so to dva kandidata desne sredine in ker še nikoli nisem glasoval za kandidata desne sredine na predsedniških volitvah,
Tudi zdaj mislim, da ne bom. Je pa verjetno ta dilema bo kar med volilnim telesom prisotna, ne? Se strinjaš? Jaz mislim, da bo. Zdaj je sicer odvisno od teh treh tednov, kako bo uspela kampanja pokazati ali pa zakriti, zakaj pravzaprav gre. Namreč nam se zdaj dogaja sicer na dost nežen način, ne, da prihajajo ljudje, ki imajo lastne budžete, dost močne, ki so močnejši od budžetov strank. Ne. To ljudje ne vejo, da imaš ti tle vrsto strank, ki životarijo ali pa imajo celo minuse in imaš ljudje, ki mirno financirajo svojo kampanjo s, ne vem, svojim denarjem ali pa z denarjem svojih prijateljev. In to je nekaj, kar je za razvoj politike kot samostojne sfere ne, zelo problematično. To smo videli v ZDA, tam smo imeli Babiša na Češkem, vse posod po svetu se zdaj to dogaja, ker se kapital dobro koncentrira v rokah parih posameznikov. Mi poznamo tudi ljudi, ki jih mika, da bi šli v politiko samo zaradi tega, ker jim je dolg čas sedeti na denarju. In to gotovo se obeta neka prekvasitev tega, kar je politika do nedavnega bila. Ne. Uh-huh. In to gotovo bo problem. Bo problem za tiste, ki mislimo, da bi politika mogla biti v službi celote, ne, celotne skupnosti. Medtem ko tisti, ki mislijo, da je politika stvar privatnih, uspešnih ljudi, ti bojo pa prosperirali. Ja, bova potegnila črto pod današnjo debato čez nekaj trenutkov. Evo Igor, kot pravi predsednik vlade je v prvem krogu predsedniških volitev zmagala leva sredina. Zdaj, ali bo zmagala v drugem krogu, bomo videli, če bo to Anže Logar pa tudi. Za danes pa se ti zahvaljujem. Najlepša hvala za tvoje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kdo je zmagal v prvem krogu, že 785. faktor na TV3. Jutri vam bomo ekskluzivno razkrili, zakaj poškodbe kosijo med profesionalnimi alpskimi smučarji. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vse eno, kdo kaj reče.